Če ste vse malo radovedni, boste naslednje pol ure čisto naši. Pričakujete lahko reportaže jutranjikov iz leta 2011 in čisto svež pogovor z Martino in Janjo, in sicer o smehu in ljubezni. Reportaža številka 1. Na podlagi mednarodne raziskave smo preverili, kako zelo so radovedni Mariborčani. Vsi smo radovedni. Nekateri bolj, drugi spet manj. Skoraj vsem, govorimo o Slovencih, pa je najpomembnejše vprašanje, z drugimi besedami je naša največja radovednost, kaj se zgodi, ko umremo? Z odgovorom bi bili sposobni razrešiti številne verske, filozofske in znanstvene spore, povezane ne le s smrtjo, ampak tudi izvorom življenja. Ustreza mi ta življenjska doba, ne bi živela večno. Zakaj? Preprosto ne bi, ker mislim, da je tako ravno prav. Naprimer od 100 do 200. Ker če bi vsi večno živeli, pa tako ne bi bilo prostora za nove ljudi, ne? Zdaj 60 do 90 je pa tudi mogoče malo malo, no? Ker je toliko stvari za narediti v enem življenju. Večno življenje je preveč, 200 let je tudi preveč, glede na pač življenjski stil, pa kak je ta svet. Kar se tiče pa od 60 do 90, se mi pa zdi, da lahko vsak sam pripomore k temu, da ima daljšo življenjsko dobo, če živi pač zdravo. Če izkoristiš toto življenje, kot je treba, pa imamo dosto, ne? Da, 60 do 90 let bi želel, če se bo dalo, ne. Zakaj? Razlog? Utemeljitev? Ker do takrat bom še toliko sposobno lahko sam za sebe skrbel, ne. Velika večina je po raziskavi zadovoljna z daljšno življenjsko dobo. Malo pa je tistih, ki bi si želeli živeti večno. Za Bolgare in Hrvate pa je zdajšnja življenjska doba prekratka in bi radi živeli od 100 do 200 let. Da bomo izvedeli odgovor na naslednje vprašanje, pa bomo morda morali počakati še 1000 let. V osnovni šoli nas učijo o velikem poku, pri verouku pa o božjem stvarjenju. In kdo je vesolje ustvaril po mnenju Mariborčanov? Po mojem iz velikega poka. Torej ne verjamete v vero? Ne. Ja, bolj blizu mi je odgovor veliki pok. Ne verjamete v Boga? Verjamem v bistvu, ampak bolj bi v tem primeru odgovorila tako. Mislim, da je veliki poker dobra teorija. Verjamem znanost, tako da. Če glih ne verjameš v Boga, da vse ustvarja, pol je to še optimalna varianta. Ni konca, ni pravega odgovora, tako da ne vem. Vprašanje, kako je bilo ustvarjeno vesolje, je anketirance jugovzhodne Evrope razdelilo v dve skoraj popolnoma enaki skupini. Tiste, ki pripisujejo dejanje stvaritve božanstvu, in tiste, ki verjamejo, da je zanj odgovoren fenomen velikega poka. Večina anketirancev, ki verjame v božanstvo, prihaja iz Romunije in Srbije. Večina človeštva že od nekdaj strmi proti nebu in se sprašuje, če je še kdo tam zunaj. Na internetu je celo mogoče zaslediti nekatere dokumente o njihovem obstoju. Pa vendar, ne moremo z gotovostjo trditi, da zares obstajajo. Sem pripričana, da nismo sami na svetu, oziroma v vesolju. Ja, ampak obstajajo in so že stopili v stik z nami, ali obstajajo in še niso stopili? Po moje so že stopili, no. Si že kakšnega videli? Nisem še videla nič, ampak verjamem, da je to tako. Obstajajo in so že prišli stik z nami. Zakaj ste tako prepričani? Ja, iz literature, ki sem jo čital, so prej kolikim leti Amerikanci jih že našli, no. Jaz menim, da obstajajo in da so že stopili v stik z nami. Ja? Ja. Zakaj? Menite? Čitam določeno literaturo, informacije iz televizije in tako sklepam. In temu verjamem. Glede na to, kak je človek popoln v narekovajih, težko verjamem, da bi še bila podobna bitja. Ja, gotovo obstaja, če je tako v bistvu neskončno veliko vesolja, ne. Zdaj, stik pa še verjetno pa niso stopili, no. Če še nič ne vemo o tem. Nekateri dokumenti obstajajo. Ja, no.
Mogoče sem ne verjamem, jaz glih tiste vse teorije zarote pa vse neke take. Ko gre za obstoj druge inteligentne oblike življenja v vesolju, večina jugovzhodnih Evropejcev ne le verjame, da obstajajo, temveč, da so z nami v stiku. Toda, to dejstvo je dobro varovana skrivnost. Sodeč po ugotovitvah raziskave, prebivalci jugovzhodne Evrope delimo mnoga prepričanja, ki zadevajo naše poreklo, prihodnost, kot tudi radovednosti. Toda med nami obstajajo razlike, ki jih je mogoče pripisati različnim ozadjem, življenjskim stilom ter razlikam v kulturi. Velika večina Mariborčanov je odgovarjala zelo podobno kot velika večina Slovencev. Načeloma smo zadovoljni z zdajšnjo življenjsko dobo. Načeloma so mnenja, da nezemljani obstajajo in da smo z njimi tudi že stopili v stik. In vesolje? Le to je po mnenju Mariborčanov nastalo zaradi velikega poka. In veliki pok še vedno odmeva, medtem pa bosta življenje na tem planetu pokomentirali Martina in Janja. Pozdravljeni. Zdravo. Predstavitev na kratko za tiste, ki morda vaju ne poznajo. Martina, stand-up komičarka, Janja, direktorica ali šefica Zavoda za kulturo Maribor. Direktorica. Zakaj ti je ljubši direktorica? Ne vem. Bolj resno deluje, ne? Ja, vsaj nekaj na meni resno deluje. Si zabavala kot otrok že druge? Ja, to sem, ne. To sem, dosti sem razmišljala o tem, odkot to izhaja, tudi veliko komikov, nekih tujih sem poslušala, ko govorijo o tem, ne. Mislim, da to je na vrsto uveljavljanja, ne. Tako v šoli se eni uveljavljajo z znanjem, drugi z izgledom, tretji pa smo pač smešni, ne. Se vedno pravijo, ne, debeli so veseli in sem izpolnila to nalogo. Ravno, ki si rekla, da beli, kaj bi se zgodilo, ker o tem dosti govoriš v stand-upu, ne? Načuješ se iz sebe, iz tega, kako je nekdo privebel. Kaj bi se zgodilo, če bi, ne vem, v roku pol leta naenkrat skušala, kako bi se pol ta humor spremenil? Vse ne bi mogla več o debeli govoriti, ali bi lahko? Se naravim, sem imam jaz toliko tem, jaz imam za ene 4 ure materiala, to je samo malenko z tega, o čem govorim. Če bi skušala, bi pač bila bolj zdrava in bi govorila o zdravju, o tem, kaj zdaj jemi, da sem včasih bila debela in kaj se je spremenilo in zakaj nisem še nič boljša, čeprav sem skušala. Tak da, tem je še ogromno. Janja, s čim si se ti ukvarjala, ko Martina začenjala stand-upom? Ste se takrat že poznali? Ja, v bistvu smo se poznali, mislim, da ko je imela Martina prvi ali drugi nastop v svoji karieri, tako da so se na najne poti nekako prepletle, jaz sem takrat čist v drugih vodah, nekaj z organizacijo prodajo izdelkov in takimi stvarmi. In pol dejansko, ker je to bil žanr, ki je bil nov, smo opazili, da pač nekega menedžera oziroma nekega organizatorja dogodkov ni, ne, ki bi imel izkušnje s tem in tako da se dejansko to bila čist nova vloga za me. Pa mislim, da mi je kar uspelo, no, vseh teh letih z letom. Zanimivo, ne? Nekdo, ki ima smisel za humor, pa za organizacijo, ne? Ti imaš smisel za organizacijo in za prodajo izdelka z imenom Martina. Ne, smisla za humor. Ne, me točno to zanima. Kakšen je tvoj smisel za humor? Ne vem, kakšen je moj smisel za humor. Da sploh imam? Ja, najboljši. Šefica je najboljši. Najboljši, ja. Takega smisla za humor nikjer ni, kot ga ona ima. Res, mislim, če bi to ljudje vedeli, to bi uvažali, izvažali. To bi se noro bilo. Nobene prizadetosti. To je bila ironija zdaj. Ne, ne. Ni. Že navaja na vsega hudega. Navaja na vsega hudega, tako da. Katere so tiste teme, ki so ti najbolj blizu? Zame vse, kaj je aktualno. Rado govorim o stvarih, ki se mi zdi, da jih je zelo pomembno povedati. Pri humoru mi je všeč to, kot je tudi moj vzornik, oziroma meni en najljubši stand-up komiko. Vseh časov George Carlin je rekel, da je naloga stand-up komika to, da ve, kje je meja in jo namerno prestopi. In to rada počnem. Je res, da pač ženski si na odru lahko načeloma družbeno dovolimo manj, kot bi se morda kakšni moški in meni zanimivo prestopiti to mejo, da vidim, kako publika odreagira. Povem, kaj je pomembnega, ljudje se ob tem nasmijo in mislim, da s tem nekaj dosežemo, govorimo o nekih pomembnih temah. Kje so te razlike moški in ženske? Ne vem, če boš ti govorila o seksu, bo rekli, gledaj, kako je primitivna, če bo moški govoril, bo smešen? Ja, včasih si lahko dovolijo več, ne pravim, da vsi to počnejo, ne? Lahko si dovolijo, ne vem, govora o fekalijah in podobnih zadevah. V ženskah vseeno mislimo, da ko stopi na oder, oziroma neka ženska vloga je. Ne? Tudi ena raziskava od naše stand-up komičarke, tudi Tanja Kocman, ko je delala diplomsko na to temo, je bila izredno zanimiva, kako doživljamo ženske in moške na odru. In njena anketa oziroma raziskava je pokazala, da moški in ženske mislijo, da če komika ne poznajo, da je vedno bolj smešen moški. Na to sploh ni pomembno. In to je bilo v veliki večini predvidevamo, da je moški bolj smešen. In zato bi ženska izhaja iz malo težjega položaja. Zanimivo, tudi ti tako vidiš stvari? Ja. Dejansko, ko je Tanja to diplomsko naredila, sem jaz
to že ne more biti tak, ne, eno je teorija, druga je praksa, ne, in se dejansko boriš pred temo. Pol pa čez leta vidiš dejansko, kaj takim sprejmeš in pač iščeš tiste stvari, da nekak probaš ljudi vseeno prepričati z obratom. Zato smo dosti kaj tudi kakve projekte naredili, ker smo pa mi namerno dali v ospredje ravno ženske stand-up komičarke, ne, da smo jim lahko pokazali, ne, glej, ni humor odvisno od spola, ne. Kakšno moč imajo besede? Zelo veliko moč. Bilo zanimivo, da bi se ljudje zavedali, z besedami lahko koga povzdigneš, lahko koga prizadaneš, lahko nekoga nasmiješ, lahko nekomu polepšaš dan. Na od lepših stvari, ki sem slišala, zdaj je moja zelo dobra prijateljica, vizažistka Mateja Nabršnik, me govorila, da preden smo se poznali sploh, zdaj smo res odlični prijateljici, je bila zelo imela slabe trenutke, takrat ravno je bila slabe volje in so prijateljice zvlekle na moj nastop. In je moj nastop dvignil, takrat točno to je dal, kaj je potrebovala, da se je počutila bolje. In ko slišim kaj takega, ali dobila sem od ene, da je imela raka, recimo gospa je zbolela in mi je pisala, da so je moji nastopi, ki jih gledala na televiziji, pomagali premagati to. Da se je nasmejala in da se je počutila bolje. In ko slišim nekaj takega, vem, da je ves trud in vse, kaj delam, vredno tega. Vse poplačano, tudi če ni v denarju, ne? Da? Ne, ker se dosti krat ni za denarje. Naredim veliko dobrodelnih nastopov, zato ker res verjamem v to, kaj počnem in z veseljem to naredim. In potem, ko nekaj takega slišiš, veš, da si napravi pot in sem na to zelo ponosna. In s tem lahko gremo brez problemov k reportaži številka 2. Besede s posebnim pomenom se namreč vsako leto srečajo tudi na prireditvi Bob leta. Takole, cenjene dame in gospodje, nahajam se v klitnih prostorih hrama kulture v Mariboru, kjer se bo že čez nekaj trenutkov začela prireditev imenovana Bob leta. Na tej prireditvi bodo izbrali najboljšo izjavo po mnenju bralcev časnika Večer. Nas pa bolj kot ta izjava in ves pomp okrog politiko in gospodarstvenikov zanimajo nastopajoči in tisti, ki dejansko to prireditev delajo. Gremo pogledati. Dvorana je bila nabito polna, v zaodrju pa ni bilo čutiti prevelike napetosti. Sledili so še zadnji lepotni popravki voditelja Tadeja Toša in prireditev se je začela. Mi pa Tijano Plestenjaku, ki je v čakalnici odšteval minute do nastopa. Berete Večer? Večer žal ne berem, ker živim v Strunjanu in tam... Ne pride do tja. Nekak se mi zdi, da tam ni še za jadrov na polna jadra. Jaz upam, da bo, ker se mi zdi, da je kar fajn časopis in nedela tok na... instant zadovoljevanju, ki je zdaj tako popularno, ampak se mi zdi, da tudi ta prireditev Bob leta je pravzaprav slavljenje mislečih ljudi. Ne. Na drugem koncu gledališke stavbe pa ste se prav tako v tišini pripravljali trenutno najbolj vroči slovenski pevki. Fenici Jana Plestenjaka. Mi dve obe dve gojiva do njega eno zelo veliko straho spoštovanje. In veva obe dve, da bova morali še par žgancov pojesti, da bova nekoč tam nekje, kot je sedaj Jan. Jej, da boste tudi zrasli, ne, tako ja. Visoko, čeprav obe dve, če bi se zdaj postavili čeprav tukaj, ne. Mi dve sva tak kar ene izmed višjih na tej sceni, ne. Bob leta 2011. Jaz 1,85 m. Koliko si velik? Ne, nikoli. Jaz 1,85 m. No, jaz pa sedem zdaj s temi petami, nekje 1,85 m, ne? Tam nekje. Pred nastopom pa še vprašanje iz geografije. V kateri državi bo Eurosong, Maja? Zelo smešno. Zelo smešno. Ne, kako se imenuje ta država? Bom rekla zdaj po kevcarsko, v Azerbejdžanu. Med tavanjem po praznih hodnikih sem naletel na tisto osebo, ki v primeru napak pri televizijskem prenosu odgovarja prva. Pogledamo, če še najdemo kakšne... O! Tukaj, recimo, je tehnični vodja današnji, Boris Krabl. Boris, kako tehnično težak je ta prenos? V bistvu, prenos težak ni doben, če ti vse štima, ne? Tak je, ta je v bistvu en klasični prenos. Je pa v bistvu toliko drugačno od tega, ker je pač precej vaj pa... Ne, to vse skupaj dva dni traja, predno se naštudiramo, kako bomo kaj naredili in to je to polno. Dva dni vaj za uro in 20 minut prenosa? Ja, vedno je tako. Je tudi to v svetu klasika ali smo mi v Sloveniji na RTV-u recimo tak? V bistvu v svetu je klasika, za taki prenos da še malo več vadi, kot pri nas vadimo. Mi smo imeli včeraj v bistvu tehnično delo vaj, da smo se povezali, da smo te displeje povezali, da smo linke povezali, optiko in tako naprej. Vse, kar zdaj nismo razumeli, ja? Ja, danes pa imamo
Danes smo imeli pa cel dan vaje z nastopajočimi, ki so prvič videli oder, ki so se mogli znajti na njem, mi smo prvič z njimi sodelovali. Mora biti neka energija med snemalci, ekipo, pa tudi nastopajočimi, ne, da potem lahko uspe. Ja, valjda, ne, brez energije ni nič, ne, ekipa mora delati ko eno. Za nekaj mističnosti in domišljije pa so poskrbile časopisne vile. Z dekleti smo namreč prišli do sklepa, da so prav one tiste, ki uresničujejo želje politikov. Kakšne so želje politikov, punce? Ja, glede na današnjo sceno ne bi vedelo najbolj, ker je že vse malo bolj tak, ne. Želja politikov je vedno želja po oblasti. Zato tako kupujejo časopisne hiše, ne? Razen Večera. Morda se bo moral Jan Plestenjak s kakšno željo obrniti prav na nje. Na vile namreč. Večer ima veliko bralcev v Sloveniji. Malo prej sem se pogovarjal z gospodom Plestenjakom, ki je dejal, pa da do Strunjana pa še Večer ni prišel. Lahko obljubite, da bo v Strunjanu lahko Plestenjak bral Večer v tem letu. Če že ne v Strunjanu tiskano izdajo, lahko pa kjerkoli po svetu bere našo spletno izdajo ali novice preko mobilne telefonije, tako da vsekakor mislim, da nas bo zagotovo našel. Večer vsak dom v letu 2012. Hvala. To so bolj ali manj vsi dogodki za odrja prireditve. Če na koncu potegnem črto, lahko rečem, da je bilo mirno, tekoče in skoraj da brez podrsljajev. Gre, ne? Aplavz! To je to. To je to. Hvala, punce. Ja, za mene, ja. Zdaj pa hitro se enega lupčeka meni. Še, Kira. Še vsa. Konec reportaže. Hvala vam. Zdaj se je verjetno cel kup mladenič odločilo, da bodo postali novinarji. To, da vedeti morate, na koncu niso vedno samo aplavz in poljubčki. Martina, kako je, ko niso samo poljubčki pa aplavz pa to, pa navdušenje? Ja, posebno. Včasih okoliščine niso prave, jaz nisem pri stvari, priznam. Na srečo se mi je to zgodilo v tisočih nastopih, mogoče dvakrat. Ampak ko se je zgodilo, pa sem bila izredno nezadovoljna sama. Spreč verjamem, da nikoli ni občinstvo krivo. Jaz sem kriva, ker nisem maksimalno naredila, nisem se dovolj pripravila, nisem bila dovolj pri stvari, ne moja krivda in ne popolnosti prevzamem. Je pa res, da sem takrat kar nesrečna. Če si ti njen prvi kritik, pozitivni ali negativni, kritika je lahko pozitivna ali negativna? Ne vem, po mojem, ne, si nas tvoj kritik. Sem? Ja, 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 ja. No, povejte, zdaj iskreno. Ne vem, jaz se no, zdino, jaz pa sem svoje mnenje pojemala, bo tako reče, da ne, ne vem. Ne, pove svoje mnenje, hvala Bogu, jaz priznam, da sem včasih izredno občutljiva. Če posebej takoj po nastopu je najhuje, ko prideš do nastopajočega in me poveš, kaj ti ni bilo všeč. Počakaj kak dan, da se usede, po načeloma že sami prepoznamo, da nekaj ni bilo v redu. Ampak spoštujem njeno mnenje, včasih ga težje sprejmem, ampak ga pa spoštujem. To je vajen skupin projekt, ki ga skupaj prodajata, od tega živita. Koliko je razkritje, da sta vidve tudi ljubezenski par vplivalo na to? Ne vem, mi smo ene tak dva optimista, ki smo dolgo časa mislili, da to nima dobene zveze in da ne vpliva na to, da pač projekti očitno niso bili dovolj dobri ali pa da ideja najne ni bila dovolj dobra ali pa z nekimi takimi. Zdaj, čez leta, ko gledaš nazaj, verjetno bi nama bilo lažje, če bi bile tiho, neiskrene in bilo eno sliko, ampak to nismo mi dve. Mi smo se začetka odločili, da bomo delali z srcem, da bomo delali najboljše kar z nama in da bomo iskrena do ljudi, do svojega podjetja in do vseh pač, ki naj spremljajo, tak da. Mogoče je to cena, ki jo pol plačuješ, pa se mogoče malo tudi na financah pozna, ampak dokaj lahko živimo od tega, kar delamo za srce, mislim, da smo lahko več kot zadovoljni. In kako ste se spoznali? Ja. Kako smo se spoznali? Res boš to povedla. Res boš povedla, ker je lepa zgodba, moraš priznati. Ja, ful. In sicer takrat so obstajale take spletne skupine, kjer so se lahko istospolni ljudje srečevali. In je bila taka ena ženska skupina in se organiziral piknik v Mariboru. In bilo je tam kar enih 60 lezbik, mislim, da je bilo na pikniku. Jaz nisem nikogar spoznala in sem pač se spoznavala z vsemi. In moram povedati, da me Janja pritegnila, ker je bila pri ražnju in je pekla žar. Pri žaru je bila in je za 60 žensk pekla na taki mali žar, so jih zorganizirali, ko je šlo gor 4 čevape. Bila je tam enih 6 ur in jaz, ko vidim nekoga pri hrani, se rečem, to je to. V bistvu ni bilo točno tak, no. Začeli smo se dobivati, ampak res zelo prijateljsko. Nismo bile dobeni, ni bilo doveze ali pa česarkoli, ampak res prijateljsko smo se začeli dobivati, pol pa čez nekaj tednov je pa preskočila iskrica in to je to. In kdo je komu rekel, a bi ti bila z mano?
To se nikoli nismo zmenili, v bistvu. Ne, ne, mislim, živimo na koruzi, dvojni koruzi ali kak je zdaj to. Nismo se nikoli tega dogovorile. Pač razumelo se je pa na trenutku, ker ko z nekom že živiš, ugotoviš, a ja, skupaj smo. V bistvu gre za to, da potekajo stvari popolnoma enako kot pri heteroseksualnih in da imate isto spolne prav enaka čustva kot heteroseksualnih. Popolnoma enako je. Veza funkcionira isto. Jaz ne znam, ne vem, kaj ljudje pričakujejo, da se bo zdaj zgodilo, če so dve ženske skupaj. Popolnoma isto. Ena ima rada ena opravila, druga nima. Čisto vse. Isto gremo v trgovino, isto se peljema kam. Mama nedeljska kosila z sorodniki, kuhama, za babico, podetkom. Mislim, vse isto, ne razumem, tudi recimo, ne vem, ne čaka mam, ki popolnoma razume najeno vezo, to vse je normalno, ne vem, zakaj ljudje mislijo, da je zelo drugače. Kako si razdelita delo, kako se kregata, kdo bo pomil posodo? To se ne kregamo, to pomiva Janja, to priznam, ker jaz sovražim pomivanje posode, res sovražim, Janja sovraži likanje, tako da jaz potem to priznam, tako smo se nekako uskladili, kaj ima kjera rada in mislim, raje kot karkoli druga, pa se probamo tako pomagati. No. Janja, povej. Ne bom. Tak je, kot ona rekla. In zato dobro funkcioniramo. Ja, katero obletnico imata? Osmo. Ja, že? Krati smo imeli osmo, ja. Kako smo praznovali? Smo praznovali smo? Zajtek sem ti naredila iz depreso poslo, prosim. Ja, se spomni, kot da je bilo včeraj. Bilo je par dni nazaj, pa se ne spomni, samo toliko. Prava istočnica, da gremo k reportaži številka 3, ker govori o obletnici in sicer 10. obletnici oddaje Dobro jutro, ki je bila leta 2011. Se spomnim, kot da je bilo včeraj. Dobro jutro, pa smo ga le doživeli, jutranji program namreč. Tako je bilo davnega leta 2002, ko je Luč sveta ugledala prva oddaja Dobro jutro. V teh 10 letih se je marsikaj spremenilo, doživeli pa smo tudi veliko zanimivega. Korec, 10 let je mimo, so kakšni drugačni občutki? Pa taki, ne, da se pač spomnimo, kako je bilo pred 10 leti. Ne. Zdaj pa prav zanimivo. No. Kaj te najbolj skrbi, preden greš v studio? Nekaj treme. Nisem je vajen več, pa kamere že nekaj časa, nisem imel pred seboj, tako da bomo videli, no, jaz mislim, da bo kar zanimivo. Kaka ritka, kaka ritkica. No, vsak nasmeh je seveda vreden zlata, tako da upam, da smo zdaj vsi malo bogatejši. Zlato ima dobro ceno. Če vas je vedno zanimalo, zakaj naši gosti že na vse zgode zjutraj izgledajo tako spočiti in tako lepi, vam bomo sedaj pokazali našo skrivnost. Imenuje se Maska. Dobro jutro! Dobro jutro! In tu je naša čudodelka Klaudija, ki že kar nekaj let skrbi za to, da smo vsi zjutraj takšni kot iškatlice. Kako ti to uspe? To bi mogla vprašati voditle. Lahko tudi bivše. Dobro jutro, drage gledalke in gledalci. Po 10 letih spet tukaj, kaj je prvi spomin? Predvsem na to, koliko nečloveška ura je biti po konci srednočino. Prav živo sem se spomnila, jaz ful nisem jutranji tip. No. Jaz sem tiste sorte, ki zjutraj preden spijem kavo, a veš, niti glej me, ne, ker nisem. Ne. Sem vedno rekla, da to je taka življenjska ironija, da nekdo, tog ni jutranji človek dobi službo, ki mora prebujati druge ljudi. Ne. To je bilo meni zmeraj blazno zabavno. Dobro jutro, Špela Predan, ki se je rahlo spremenila. Ste bili v tesnih stikih z ženskim vodom? Ja, že. Moram priznati, da stiki so bili zelo tesni. Pravzaprav se bolj generalke spominjam. Na generalki sva takrat za Evo skupaj vodile. In sva rekla, no, če bo takšna, prva oddaja, potem bo res dobra, no. Kam me pravzaprav pelješ? To moram gledalcem povedati, veš. Smo spet pri spoznavanju Slovenije in v tretji sezoni nam je končno uspelo, da smo hudiča pripeljali tja, kamor mu je mesto. Ne, v jamo pekel namreč. Ne, tako simpatično, lepo biti, kako lahko rečeš, da sem hudič? Ljudje te samo pred kamero poznajo, ne pa za kamero. Ko sva midva z Andrejem prišla na jutro, sva bila še najstnika, sedaj 10 let kasneje, sva pa modra in pametna. Kaj praviš na to?
V bistvu sva črpala to modrost iz teh starejših kolegov. Danes jim nekako vračava, zato sem zraven prinesel tole prvo pomoč. V vsakem slučaju, če se kaj zgodi, nikoli ne vemo. Treba je biti pripravljen vedno. Točno, ja. In kaj se imaš tukaj za koga izmed njih? Ja, ne vem, ne. Mislim, to je kaj je, ne. To je to. Ne vem, plaštri, mogoče mrzla voda. Bilobil. Bilobil. Takšne zadeve. Vsak dan uporabne za njih. Skratka, odajo bomo pripeljali do konca, mi dva sva pripravljena in gremo. Nič se ne more zgoditi. Idi okrog drevesa, ne momenta, dole če se vidi vse. Idi okrog drevesa! Ja pa čaki, je bebki, no. Tempo, gremo. Bejš, Andrej! Noče! Potegni ga. Noče! Teče! Zato si bom naslednjič, ko grem na takšno turo po Pohorju, rajši izbrala boljše prevozno sredstvo. Dobro zgledaš, Kazi. Skrivni eliksir mladosti, zaradi katerega vsi uspemo preživeti jutranji program in pa tudi 10 let, je tale kavni avtomat. Kava, no ja, uspela nam je premagati vso jutranjo zaspanost. Ste samo mlada ostala, ne? Mhm. Na zdravje. Na zdravje. Pozdraviti pa so nas prišli tudi hrvaški kolegi, ki prav te dni praznujejo že 20 letij jutranjega programa. Lep pozdrav vsi, koji nas gledate iz Slovenije. Tako je, ja ću sve na slovenski. Gledajte Dobro jutro Slovenija, ali bacite koji put pogled i na Dobro jutro Hrvaška. Vidimo se. Ampak res vendrle. Tako pa smo preživeli še eno tokrat jubilejno Dobro jutro. Upamo, da se v podobni ali še razširjeni zasedbi vidimo tudi čez 10 let. Do takrat pa vam vsi skupaj želimo Dobro jutro! Tako je bilo in 20. obletnica bo še bistveno boljša, bodite zraven. Domnevam pa, da jutro ni tisti del dneva, ki ga najbolj obožujete, ali pač? Za mene ni ravno. Zvečer oziroma po noči včasih zjutraj prihajam z nastopanje, tako da jutro ni za mene. Janja pa je kar aktivna že zjutraj. Res? Kaj delaš zjutraj? Računalnik. Je, kaj pa oddaja Dobro jutro pa to? Pa dobro, to še ni tako jutro. To je že normalni delovni dan, ne? Ampak tako, sedmih, pol sedmih. Kaj se dogaja na računalniku? Komunikacija, ker v živo ne funkcionira preko telefonu, tako da do 9, pol 10 samo računalnik funkcionira. Mediji imajo pomembno vlogo tudi pri razumevanju istospolnih skupnosti. Če tako pogledamo, je dosti več govora o tem, kot o recimo v negativnem smislu, kot o pedofiliji recimo, ki pa je pravi družbeni problem. Zakaj mislite, da tako? Mislim, da je problem v tem, da se danes, ko se področja so se združila. Ko smo govorili o družinskem zakoniku, ko so se delale kampanje, je kampanja, ki je bila nastrojena proti, ki so bili negativni, so se včas povezovali. Danes, ko so njihove besede, če se ne motim, takrat bile, ne smeta 2G-ja posvojiti otroka, zaradi tega, ker bote zlorabila, ker pedofilija in homoseksualnost je enačila. In če dovolj krat nekaj poveš, ljudi začnejo to verjeti. In to je žalostno in to je velik problem. In to je tudi napaka medijev, ne, bi lahko rekli. To je velika medija, ker se je to povzemalo. Meni se je zdelo, da je pa res, moramo nekaj vedeti, da vedno so kampanje sovraštva veliko močnejše kot kampanje ljubezni. Zakaj? Je zaradi tega, ker tisti so bolj glasni. Prej bo šli, to je to. Ko smo se govorili tudi o družinskem zakoniku, smo si rekli, pa to vse ni problema, to bo šlo skozi, zakaj pa ne, se gre samo za ljubezen. Ampak ti ljudje niso šli voliti. Tisti, ki so bili res proti, če si goreče proti, pa greš voliti, boš stal tam s plakatom, boš govoril, medtem ko mislim, da je istospolna skupnost Slovenije bila samo, mislim, imejte nas radi, tako kot imamo mi vas, ker mi nimamo proti nikomer nič. Zapolni bili, vse je treba zažigati na grmadi in to dlje odmeva. To je bolj zanimivo. Jaz se zelo želim poročiti. Mislim, 8 let smo že skupaj. To je v lesbičnih letih enih 50 let, ker se več zašteje, ker ženski odnos je zelo intenziven. Tako da mislim, da je čas, da naredim pošteno žensko z njene.
Ko bi vaju slišali še tisti moški, ki so že po 10 let v zvezi, pa ne zaprosijo, ne, svojih dragih. Ja, to pa je. Zakaj se ljudje bojijo poroke? Res ne vem, ker tako je vse isto. Mislim, vse isto v smislu tega, da tudi če je 7 let že prijavljen za svojo žensko, tako je mogo dati polovico vsega, če gre, ne. Ne vem, če se boji, ne. Tudi, če je to edini problem, ne. Pol ne razumem, ni problema. To pa je ena dobra fešta, ne. Tako treba razumeti. Fajn se imamo, deliš svojo ljubezen pred svojimi najbližjimi. Ampak jaz bi res med najbližjimi, ne, najbližjimi 800, ampak res najbližjimi prijatelji. In je to to, mislim, da je to en lep obred, no. Ok, upam, da ga boste doživeli. Hvala. Da se boste lepo imeli. Za danes pohvala za druženje in čim več razlogov za nasmeh. Hvala. Če vam ni odveč, pa se nam pridružite spet prihodnji teden, do takrat pa uživajte na tem planetu.